Strgene roke, žuli, bolečine, krvavo vse. Precej naporno. Ni za vsakega. Ampak še bolj nevarno je pa doma pri televizijo ležati, pa pivo pit, pa televizijo gledati, ne? Za hišo je rabim približno 4000 kWh do 5000, proizvodno je pa okoli 8000. Prezračevalni sistem, jaz ne gledam to kot vrčevanje z energijo, ampak gledam bolj to kot udobje, kot luksuz bivanje. Takrat sem jaz od države dobil več, kot če bi bil olimpijski prvak od države. Je bilo 17000, je bila subvencija, ne? Hotel sem imeti najboljšo možno hišo, najbolj varčno, kar je v Sloveniji znamo zgraditi, ne? Na sončen, nič stopinski dan pa ne rabim prav nač ogrevanje. Jaz imam to toliko naštudirano, ne? Tako da, čudovito, o tem bi lahko evo še pol ure govoril. To so pa Deep Purple. Child in Time. Ja, res je. Tega pa moramo do konca, ne? Dobrodošli v hiši. Podcastu za vse in o vsem o hiši. Kdaj tudi o hišni miši. O tistih, katerih dom je hiša. In za tiste, katerih hiša je tržna niša. Drage poslušalke in poslušalci, pozdravljeni in dobrodošli v jubilejni 30. epizodi podcasta Hiša. Danes sva z vami Boris Štrakl in Aleš Ugovšek. Z nama v studiu pa eden najuspešnejših slovenskih orodnih telovadcev, dvakratni svetovni in štirikratni evropski prvak na bradlji, Mitja Petkovšek. Mitja, dobrodošel v hiši. Ja, hvala. Lepo je biti z vami. Lepi spomini na žiri. In kakšne spomine imaš na žiri? Ja, kot prvo, sem bil točno, mogoče malo več kot 13 let nazaj, sem se sprehajal tle po proizvodni hali, gledal svoje okna v nastajanju, jih božal, tako da čudoviti spomini na gradnjo moje, naše oziroma moje hiše. No, po drugi strani, ko sem se pa vozil sem, sem se pa spomnil še na enega čudovitega kolega, športnika, s katerim so bile skupaj pri policiji, Sašo Jereb. In ko sem se na Petrolu tle še ustavil na kavici, je njegov oče prišel do mene, pa sem me spomnil, pa sem mi predstavil, tako da čudovit splet okoliščin, tako da sem kar hvaležen za to povabilo. Torej si, dobro, ni potrebnega vprašanja, kako si. Ne, odlično. Super. Odlično si, ja. Super. Sem odlično. Komi čakal, zgodaj vstal, da sem imel dovolj časa, da sem se lepo pripravil, pa počas pripelil do sem, tako da sem užival v tej poti. Kdaj jo vstajaš, Mitja? No, jaz kar kasno, no? Se pravi kar pozno, ker si to lahko prvoščen, ker je moj poklic, se ukvarjam bolj s popodanskim delom, tako da ne, smo zvečer precej pozni in potem spimo malo dlje. Ok, se pravi, nisi jutrani tip, ki bi vstajal ob 5, 6. Ne, če pa je treba, pa sem cep, takoj gor, se stuširam, akcija na polno. Super, ja. Verjetno imaš to disciplino še od gimnastike, še od profesionalnih dni. Ja, ali pa obratno, ne, bi rekel, zato ker sem tak osebnostno, ker imam to disciplino, sem bil dober telovadec, tako da nikoli ne veš čisto točno, ali je ta šport dal, ali je pa obratno, da si bil v športu tako dober, ker tak si. Tudi o tem bomo govorili v tej epizodi, torej o gimnastiki, pa bomo govorili še o tem, kaj Mitja počne danes. Torej, slabih 8 let po upokojitvi od profesionalnega športa, predvsem pa bomo govorili o gradnji, o Mitjevih izkušnjah in o bivanju v plus energijski hiši, v kateri Mitja z družino živi zdaj že 13 let. Kot rečeno, je Mitja Petkovšek legendarni slovenski gimnastičar, ki je največje uspehe dosegel na bradlji. Postal je dvakratni svetovni in štirikratni evropski prvak, poleg tega pa je bil enkrat še svetovni podprvak in trikrat evropski podprvak, ter še enkrat bronast na evropskem prvenstvu. Za Slovenijo je dvakrat nastopil na olimpijskih igrah, in sicer v Sidneju leta 2000 ter v Pekingu leta 2008. V karieri je 26-krat zmagal na tekmah za svetovni pokal, 9-krat je osvojil drugo mesto in 6-krat tretje. Leta 2008 se je vpisal v zgodovino kot prvi, ki je v zgodovini Mednarodne gimnastične zveze osvojil več kot 1000 točk na kateremkoli orodju. Pri 38 letih leta 2015 pa se je poslovil od profesionalnega športa in končal bogato telovadno kariero. Danes je Mitja mož in oče dveh hčerk, ki na Igu z družino živi v prvi plus energijski hiši v Sloveniji. Mitja, je tale statistika pravilna? Je, sicer je bilo malo dolg, če poslušate, ne? Kadarkoli pridem nekam, kjer me morajo predstaviti, ne, na kakšni prireditvi ali kjerkoli sem gost, pa se matrajo, pa imajo bogi tak spisek cel A4, ne, kaj bi v meni povedali, ne. In jih potolažem, pa vse ostalo prečrtam, pa samo prvi stavek pustim, dvakratni svetovni in štirikratni evropski prvak, in rečem, to bo dovolj, pa se zahvalim.
Mitja, kaj bi še pa ti povedal o sebi? Poleg vsega tega, če bi se moral opisati? No, težko bi rekel, težko bi še kaj pomembnega dodal. Ne? Zato, ker gimnastika me resnično zaznamovala, se pravi, ker dosti tega, kar bi v sebi govoril, je to, da sem telovadec bil. Kasneje pa seveda takoj zatem pa družina, ne? To, kar me pa sploh predvsem navdušuje zdaj, pa obremenjuje in veseli po drugi strani, tako da ne bi kaj dosti dodajal. Mitja, poznaš notranjost dvorane na Partizanovič, tiste stare dvorane, poznaš? Ja, kako pa tisto poznam, ampak jo še kdo drug pozna, se prav dosti, no. Jo, sam jo poznam. Par 10,000 otrok pa je šlo tam skozi, ja, skozi na dvoranca. Zdaj, ob parterju na desno je en plakat, tak miselni vzorec, osnovnošolski. A veš, da je tam na steni? Nad hladilnikom. Aha, a še vedno je? Še vedno je. In aha. Tam gor piše, najuspešnejša slovenska gimnastika sta Mitja Petkovšek in Aljaž Špegan. Verjetno bi sam ob bok k vama dodal še koga. Koga bi dodal? No, seveda pred nami, ne, so bili še bistveno boljši, ki jim ne sežemo do kolen, bi jaz temu rekel. Ne, se pravi Miro Cerar, Leon Štukelj, to so olimpijski, ne, medalisti. S tem se ne primerjamo, ampak moderne dobe pa ja, pa bi tle še dodal mojega enega najboljših kolegov, športnih, oziroma športnega najboljšega, Saša Bertoncla, ne, ki je pa tudi usvojil 3 evropske kolajne. Se pravi, potem po 2012 je bil 10 let on najboljši telovadec, moj vrhunski kolega, bil sem mu tudi priča, poročna, tako da sem ponosen na to. No in če boste kadarkoli v tej dvorani na Partizanovič in če boste šli v kontrasmer na parterju, vas bo Mitja Petkovšek gledal iz črno-bele slike na steni, poleg Saša Bertoncla in Aljaža Pegana. No, ta dvorana mi je še posebej pri srcu, ker tako lepo pač ima von, ne, tista pravo, vedno isti, sploh se ga ne more znebiti, ne, koliko je to neverjetno. Po drugi strani pa zdaj, ko mal manj telovaden, se pa tam dobivamo v savni redno, vsi kolegi iz Partizana Vič in od drugod se dobivamo petki, sobote, tako da čudovito. Mitja, ko omenim besedo gimnastika, kaj je prva asociacija? Strgene roke, žulji, bolečine, krvavo vse, precej naporno, ni za vsakogar, na vrhunski ravni seveda, na osnovni pa nujno za vsakogar. No tudi na osnovni ravni, vsaj kolikor naš trener Gregor Saksi, da ga poznaš, ne? Joj, ja, to smo super kolegi. Na treningu pove, bolečina je tvoj prijatelj. Ja. No, se zdaj je dosti terminologije, ne? Se je gimnastika ali telovadba, ne? Precej se promovira ta izraz telovadba in jaz bi rekel, telovadba je za vsakogar, ne? Potem, ko se pa začnejo že salte, pa vse, pa jaz temu rečem že gimnastika, ne? Ti se pa potem že malo bolj kruto, no? Tako da, ampak telovadati je treba, nujno moramo, ne? Vsi. Ampak za biti pravi gimnasti, se pravi tisti, ki že salte pa to delajo, ti se pa treba ogromno treninga. No? Pa naporno je, pa boli, pa nevarno včasih. Ampak še bolj nevarno je pa doma pred televizijo ležati, pa pivo pit, pa televizijo gledati, ne? Cele dneve. Če bi bili zraven, bi videli, da je Mitja poln energije. V 28. epizodi je Marko Lukič pa nakratko izpostavil tvoj entuzijazem in odnos do stalnih izboljšav, konkretno pri snovanju vaše hiše. V smehu je pripomnil, da si se večkrat pripeljal v Maribor in to v zavetrju kamiona, da si lovil čim manjšo porabo goriva. A to še kdaj počneš? To non-stop počnem. Na tak način, da ni preveč nevarno, se pravi, da nisem 5 cm za kamionom, ampak vedno najdem nek kamionček, ki vozi meni ustrezno hitrost, to je doskrat okoli 100 na uro, ali pa 90 do 100, se ga priklopim, pa imam potem res minimalno porabo. No? Tako da vedno, vedno spremljam, vedno tekmujem sam sabo, a se da še zboljšati. Tako da navdušen sem. Včasih dol v Premanturo pridem z 3,4 porabe. Zdaj k vam gor sem 4,4, ampak je kar v hripa, ne, iz iga. Ja, na koga si se pa priklopil? Ne, tle se pa nisem. Ne? Tle se nisem, ampak čudovito. Na vzdol bom pa še, bo še padla. Po mojem bom 4 nič imel, ko na ik pridem. Tako da sem ful vesel, da lahko na tak način. Pa še star avto je, ne? Tako da dokler bo šel, pa še sam ga zdaj serviseram, pa še čustveno sem navezan na njega, ker sem ga dobil za nagrado kot svetovni prvak leta 2007 od sponzorja, od BTC-ja, tako da lušen je, nočem obremenjati okolja s tem, da bi novega nabavil, ko pravijo, da je že sama proizvodna, ne? Pa tako, ne, vse skupaj, distribucija zahteva precej energije, tako da sem rekel, da mi tega vozil, dokler gre. Dokler bo delal, ne? Zadnjič je imela Mojca, ne, moja žena,
no, se nisva poročena, ampak tako je rečem, ne, odkar imamo otroke, je imela idejo, da bi mal zamenjala avte, pa da bi jaz njenega dobil, ne, pa tako, pa sem rekel, da bom tega vozil, dokler bo delal, ne, pa mi je rekla, ja, pa se je že gotov in me je čisto žalila. in ta avto je? Ja, to je Mercedesek, a, dizelček, ne, tako, od sponzorja, v Spoliman, BTC, pa tako, ne, svetovni prvak, Mitja Vetkovšek, tako da tudi danes me je ati od Saše Jereba, ne, tam na Petrolu je, rekel sem je zdel, da si ti, pa sem pa še prebral gora, ne, no, tako da ta avto je tudi tako, moraš paziti, ne, kaj delaš na cesti, tako da to je tudi varovalka, da se odgovorno obnašam na cesti, ker piše gor, kdo sem. Glede na odnos do porabe goriva, a si razmišljal tudi o električnem avto, kdaj? Sem. Še posebej zato, ker imam elektrarno na strehi. Tako da zdaj bomo počas mogli narediti plan, ko ta elektrarna se resnično prepiše name po 13 letih in pol scheme, bo moja in ker nič v tem ne vem, bom s tem podjetjem moja elektrarna, moramo narediti plan vzdrževanja, pa kako poslovno to pelati naprej, ker bom jaz lastnik, tako da se že veselim tega obdobja. Zato bi si želel imeti en mali avtek, ki bi ga lahko preklopil, pa filal na to elektriko, in glede na to, da proizvedem s to elektrarno, približno dvakrat več elektrike, kot jo rabim za samo hišo, za hišo jo rabim približno 4000 kWh do 5000, proizvodna je pa okoli 8000 kWh na leto. Tako da ta ves višek, pravzaprav, ne, je čist dovolj za vsak dan z malim avtkom v Ljubljano, pa vse, kar imamo pravke, pa nazaj. Tako da pravzaprav bi bilo idealno, bi imel dovolj elektrike in za hišo, pa še za mali električen avtek. Tako da sem precej razmišljal o tem, ampak srce je srce, a ne, ne more biti vse racionalno, vse lih, ne, ko žgem svoj avtek, pa zabrenči, pa malo zasmrdi, je včasih treba pa tudi paziti, ne, samo na možgane razmišljati, ampak tudi tako, da ti malo srce deluje, ne, pa še posebej zato, ker sem čustveno navezan nanj, pa še posebej zato, ker ga zdaj sam servisiram, ati moj pride na obisk, lepo na ik iz Ljubljane in to so najlepši skupni družinski trenutki, mamici in rinkavico, zatim greva pa ven 3 ure malo šraufat. In prav samo zaradi tega ne bi imel novega, modernega avta, ker ne bi imel več dela z njim. Kaj pa sicer počneš danes, se pravi, kakšnih slabih 8 let po upokojitvi od profesionalnega športa? No, za to je poskrbela že kar Mojca, ko je že leto predn sem se jaz upokojil od športa, je sva skupaj ustanovila klub za ritmično gimnastiko Tim, mene je določila, da bom predsednik, tako da to častna funkcija je nekako posvetila meni. Ona je strokovni vodja kluba. Klub se večinoma ukvarja z ritmično gimnastiko, se pravi deklice, ampak z leti sem pa tudi jaz, spoh tam na igu, so me prosili, pa če si tle na igu, svetovni prvak, bomo imeli pa še gimnastiko na igu. Ne? In sem nekako rekel, ok, no pa probajmo in sem iz Ljubljane pripeljal moje najboljše kolege, najboljše trenerje, ki delujejo prvo tekmovalnem nivoju gimnastike, ampak se znajo preleviti v prave rekreativne trenerje, ko pridejo na te lokacije, kjer izvajamo rekreativno gimnastiko. Evo, in smo štartali tudi z mojo vejo gimnastike pod okriljem tega kluba, tako da zdaj v tem trenutku ima Mojca približno 700 ritmičark, od vrčevskih popolna rekreacija pa vse do Olimpike Katerine Vedenejeve, jaz imam pa približno 200 rekreativcev na 6 lokacijah. Tako da to je moja funkcija, pravzaprav neka taka... Jaz bi temu rekel, da sem po karieri sem pravzaprav ostal promotor zdravega načina življenja. Promotor športa in zdravega načina življenja. Tudi moja funkcija v klubu ni taka, da bi mogel biti cele dneve z otroki, v telovadnici. Se pravi, nisem nikjer vodja kot trenera, ne? Ampak samo pridem malo pogledati, kako jim gre. In kaj pokažem, jih malo navdušem, pokažem mišice. Kakšna stojo, se malo zavrtim, se pohecamo. No, tako. Stoja, Mitja, ko si omenil stojo, koliko časa zdržiš v stoji? To se doskrat tekmujemo, tako na morju, tako da letos sem rekel, da bom začel že malo prej trenirati, tako da bi zdaj že mogel, ker jaz mislim, da tam ene 2 do 3 minute držim. Ampak ne, se pravi pravo stojo, ne naslonjen na steno. Ja, ja, pravo stojo. Ja. Tam 2 do 3 minute, pa že dol padem. Ja. Pa ne, ker bi popustile mišice, ampak verjetno zaradi krvi v glavi. A ne, mišice. A mišice? Moš več, rame bolijo pa tako, okay, ne? Okay. Tako da ja, 2 do 3 minutke. No. Okay. Čeprav nič ne treniram tega. Se pravi, to je ostalo, spomin no, mišični. To je še vedno ja. Veliko. Ja. Ne, super. Evo, Mitja, gremo nazaj k tvoji hiši. Torej, to hišo si zasnoval, oziroma sta zasnovala leta 2008 že,
Na to je bila zgrajena leta 2010, ampak če se vrnem še pred tistih 2008, ko je prihajalo do idejnih zasnov, od kdaj sta imela to idejo? Ja, praktično Mojca je bila pri meni v Ljubljani, v stanovanju, pri mojih starših, ne, sva bila dolga leta, šparala, vse, kar sva zaslužila skozi šport, sva dajala na stran, doma sva praznila hladilnik, nač nisva prispevala za stroške, tako da vsak cent pravzaprav sva resnično vrčevala, prav za ta namen, da bova nekoč šla na svoje. Ampak na začetku nisem imela ideje, da mora nujno v hiško. Gledala sva tudi stanovanja, sva celo se prijavila na, za eno stanovanje, na, a je bil republiški sklad ali mestni, se ne vem, ampak nisva dobila. No, potem sva pa tam, kjer ma oče podedoval hišo na Igu, sva mal enkrat čistila neko rastlinje, tam neke grmičke, pa sva videla, da je pravzaprav čudovita parcela. In sva dobila idejo, da mogoče bova pa hiško si tam se zidala. No. In 27. decembra sva še spoznala ene čudovite, kasneje smo ratali čudoviti kolegi na morju, ki je tudi gradil, ampak z nekim drugim sistemom, tudi pasivno hišo, zelo varčno, ampak drug sistem, neke stiroporne zidake, ki jih je zalival z, ki jih je zbetoniral znotraj, ampak je bila zelo varčna hiša, ampak mi ni nekako zaigralo srce, no, ko sem ta sistem gledal. No. Potem pa sva z Mojco začela malo spremljati te stvari, pa jaz sem se lotil tega tako kot gimnastike, se pravi perfekcionistično, tako da sem začel študirati, kaj to je, sploh ta varčna pasivna gradnja, sem začel brati materiale, ki jih v Sloveniji pravzaprav ni bilo prav dosti, so bili bolj nemški, se mi zdi, pa hoditi na seminarje. ZRMK je delal precej teh že seminarjev o pasivni gradnji, pa sem se vsega tega udeležil. Ne. Tako da smo leta 2008 na gospodarskem razstavišču za časa sejma Dom, to, kjer se predstavijo vsi naši montažniki, sem se udeležil tudi predavanja ZRMK-ja, vse poslušal, ure in ure, ves opremljen prišel pol na stojnice, kjer so bili naši montažniki, kjer pa za razliko od Lumarja, Marka Lukiča, kjer ni bilo nobenega navdušenja, anti-reklama, negativna promocija, to kvarčne gradnje, tako da sem bil popolnoma razočaran, ampak pri športniku Marku Lukiču, evo, tam pa sva začutila takoj stisnila roke, evo, srce je zaigralo in pri meni in pri Marku, sem prepričan, takoj smo videli, da Marko ni mogel verjeti, da si hočem jaz, ne, kot športnik, da me to zanima, take stvari, da hočem graditi točno tako hišo, kot bi on si želel, da same take še gradine, tako varčne. No, tako da smo takrat se takoj ujeli, stisnili roke in šli v akcijo. Zanimivo, ne, koliko se je spremenilo v 15-20 letih, danes je to standard. Da, jaz ne vem, jaz mislim, da standard je že zelo blizu te pasivni gradnji, je res? Če rečemo pasivna gradnja, mogoče 15 kW ur, tista definicija, je standard kaj, 20, 30, kaj tazga? Bo približno med 20 in 15, ja. Au, bravo, bravo, ja, se pravi. Ko gradiš na novo, more projekt že biti tak, da je pravzaprav hiška skoraj da ne, ne? Skoraj da ne pasivna, ja, tako je. Bravo, in v to smer, evo, 15 let od našega projekta smo že blizu tega, ne? Se pravi, takrat sem vedel, da približno gradim hišo prihodnosti, tako da čez ene 20 let, da bo standard. In evo, nisem se zmotil. Kako velika je hiša? Sam projekt, sam koncept je bil tak, varčna, mala hiška, kompaktna. Se pravi, to so vse to osnove, ne, da je varčna lahko gradnja. Se pravi, absolutno majčkana, plus, da je kompaktne oblike, se pravi, čim manjša površina glede na volumen, se pravi, ni nače razvejen, nobenih lejev, samo en kubek je taka, ne. 135 kvadratnih metrov približno, enostavne oblike z velikimi steklenimi površinami M-sora na jug, ne, vsod drugam, rečemo na sever so manjše, na vzhod, zahod, debela izolacija, brez toplotnih mostov, se pravi čim manjši, seveda, a ne, zelo tesno zgrajena, se pravi tudi precej kakovostno vse stiki zadelani in pa seveda prezračevanje, a ne, pri prezračevanju je pa tako, meni je čudovito. Ne? Sej, če ti dovolj prezračuješ brez prezračevalnega sistema z vračanjem toplote, če ti dovolj prezračuješ, imaš visoko porabo energento. Se pravi, imaš, ne vem, iz 15 kW ur, ko sem delal preračune v PHPP programu, prideš takoj na 40 kW ur, če dovolj zračaš prek oken. Sam, kaj se zgodi? Ko ljudje nimajo prezračevalne naprave, ne zračajo dovolj. Oni imajo slab zrak, doskrat, če ne gradijo dobro in imajo toplotne mostove,
se jim naredi plesen, vlaga. Tako da prezračevalni sistem, jaz ne gledam to kot vrčevanje z energijo. Se je, ne? Če bi dovolj zračil prek okan. Sam noben tega ne dela. Ampak gledam bolj to kot udobje, kot luksuz bivanje. Resnično suh, zrak, nobene vlage, nobene plesni, tako da čudovito. To vidiš šele, ko prideš nekam drugam, ne? Pa vidiš vonjave, pa vlage, pa plesni, si vesel, ne, da si zgradil na takšen način. Si imel kadarkoli probleme s prezračevalnim sistemom? Kaj je eden izmed največjih strahov ja. pri rekuperaciji? Da se bo znotraj napeljal, nabrala plesen, da bo smrdelo? To je čist suh sistem. Se pravi, ves čas se zrači, ves čas vleče zrak. Vse javne ustanove imajo ne, take sisteme. Jaz ga niti še nisem nač čisto. Ne, tako da, me nač ne skrbi. Največji problem je bil prva leta, ko sem rabil še vlažilnik zraka. Naprimer, moj prezračevalni sistem ni tak, ki bi vračal tudi vlago. Kolega ima, ne, tazga, sam se mu je pokvaril, tako da je od takrat naprej dal tisto kockico rekuperacijsko not, ki ne vrača več vlage. Ampak, jaz imam vlago po zimi tam 30% vlažnost ne, in po parih letih ne čutimo več nobenega problema. Ne. Se pravi, prva leta sem imel še vlažilčke zraka, take ultrasonične, ali kako se jim reče, pol kasneje pa tega več nisem rabil, tako da nobenega problema, 30% vlažnost, ki mi je na začetku delala malo težav, mi zdaj ne dela več nič, tako da prav nič več pekoč nos, ničesar. Tako da to sem res navdušen, da ni problema s tem, da se človek navadi na bolj suh zrak. No sej, bi rekel, a ne, zato ker v gorskih kočah imajo verjetno pa še precej bolj suh zrak, tudi 15% pa tako ne, pa so vsi zdravi. Tako ja, ta je strah tega prezračevanja, da bi preveč prezračeval, ne, in če ti dovolj prezračuješ, tudi če vračaš vlago, a ne, Sleko prej jo zmanjka in ima zelo nizko vlago, tudi če imaš rekuperacijsko kocko z vračanjem vlage, če ti dela. Ne? Imaš težave lahko suh in drako. Ne? In, ampak super je, če, tudi če je suh zrak, da načuteš tega, da bi te bilo neugodno. Kar se zgodi s časom očitno. Če se vrnemo v čas gradnje, ena izmed bistvenih stvari pri gradnji je seveda tudi cena. A se mogoče spomniš, koliko dražja je bila takrat montažna pasivna hiša, v primerjavi s klasično zidano hišo, ki je bila takrat standardna? Zdaj kot prvo je moje vodilo bilo takrat, da nisem šel računati, kdaj se mi bo investicija povrnila. Se pravi, vedel sem, da je dražja, vem, da je to druga stena, da je več izolacije, pa da mora biti okna malo bolj kvalitetna, pa prezračevanje je pa največja razlika ne, tako od tistih, ki niso šli v tako varčno gradnjo in niso investirali v prezračevalni sistem. V tistem trenutku sem vedel, da je par 10 000 evrov višja investicija. Ne? Sej, ampak pri pasivni gradnji je itak tako, da človek, ki si hoče to kvarčno hišo, ponovadi zgradi tako skromno, manjšo, bolj kompaktno, nerazgibano, se pravi, privrčuje pri drugih takih stvarih, ki bi mogoče drugi ne, imeli več balkonov. Pa tako, ne? No, ampak na srečo je takrat tudi država dobro subvencionirala tako gradno. Jaz ne vem, če še, upam, da še. Zdaj ni več take potrebe, glede na to, da je standard že tako blizu, ne? Temu standardu pasivne gradnje, tako da takrat sem jaz v države dobil, in to sem doskrat povedal tudi ko v medijih, ko so me spraševali v hiši, sem dobil več, kot če bi bil olimpijski prvak od države. Je bilo 17 000, je bila subvencija. Ne? Tako da tam sem užival v gradnji, lepo se veselil, spremljal, nobenega trpljenja, niso žuli pokal, nobene krvi nikjer, pa sem dobil 17 000, tako da to je bilo res men neverjetno, a je to sploh možno, ne? Tako. Taka subvencija, 17 000, tako da ta je verjetno pokrila precejšen dodaten strošek take gradnje. No, ampak mene ni zanimalo dodajati izolacijo, dokler s tem ne delamo škode. Se pravi, vsak dodaten centimeter, ko smo dodatno rečemo izolirali, me ni toliko zanimalo ta strošek, koliko bo dražji. Jaz bi se sekeril sam, če bi bilo to nesmiselno z vidika ekologije, da bi več bilo unešene energije za izolacijo, kot bi pol sploh privrčeval. In to bi tam pri 100 centimetru se že zgodil, ko ne bi imel več takega vpliva, ta zadnji centimetra. Ne? Pak v naši debelini stene, ko je približno pol metra izolacije, je bil pa tudi še ta dodatni 50 centimetr, še vedno tudi z vidika ekologije čisto v redu uložek. No? Z vidika financ pa nisem tega nikoli računal, me ni preveč zanimal. Itak, pri sami gradnji imaš toliko drugih stvari, pri katerih tako brez glavo trošiš. A rabiš stopnišče za, ne vem, 7-8 tisočakov ali je dovolj un za 2 tisoč, ne? Pa tako. In pa itak od samega gradbenega dovoljenja, pa del na parceli, pa elektromarc, pa toliko je tega, da se za tistih par tisoč, če sem mogoče neracionalno, ekonomsko gledano investicijo naredil par to kvarčni hiši, se nisem
nisem takrat hotel obremenjevati s tem. Ne. Hotel sem imeti najboljšo možno hišo, najbolj varčno, kar je v Sloveniji znamo zgraditi. Ne. In tako bi človek takrat rekel skoraj za vsako ceno. Ne. Ne, se ni bila vsaka cena, se ni bilo toliko dražje, ne. Ampak hotel sem imeti najboljšo, kar znamo zgraditi. Tako kot bi kakšen želel imeti Mercedesa, a ne, pa ga ne zanima, se je rabim samo točke A do B, hočem imeti Mercedesa in si ga kupiti. Tako, tako sem si jaz zaželel narediti tako hišo, najboljšo tehnološko, kar znamo. Samo ne pa na tak način, da bomo s tem škodo naravi delali. Je pa še ena stvar med tako hiško. Je pa to kot neka zavarovalna polica za to, če bi se energenti kdaj podržili. Ne? Tako da tudi v tej zadnji krizi, ko so energenti poskočili, je pravzaprav se niti mal nisem premetaval v postelji, pa se sekiral, kaj bo zdaj, kako bomo greval hiša. No, to je pa tudi nekaj, ne? Investicija v neko varnost, pa tako zavarovanje. Za primer, če bi bili energenti dragi. Vsaj z tega vidika, no? Pri hiški, da se ne rabe sekirati. Glede na to, da sta z Mojco očitno vse premislili tudi skozi okoljski vidik, kako sta potem izbirala materiale in kakšne materiale imate v hiši? Je tudi to botrovalo temu, da sta izbrala montažno hišo? Neke vrste gradnje me niso, ni mi zaigralo srce. Ne? Se sem vedel, da so varčne, tehnološko je bilo lušno. Sam, ko sem pa videl potem promocijski film od Lumarja, ne? Takrat leta 2008, To sem rekel, to hočem imeti. No. To hočem imeti, tako da takrat se niti nisem neki, se nismo imeli neke izbere velike, kjere materiale. Sama hiša se je vedel, kako je zgrajena, ne, praktično lesena sama osnova, konstrukcija, noter pa upihan celulozni zmlet, časopisni papir po domače. Se pravi celuloza izolacija. Ja, jaz ne vem, če še imajo tako steno, če je še ta sistem, če ga imajo ta pasivni sistem te stene, pri Lumarju tega ne vem več, ne spremljam toliko. Ampak to je mene nadušil, ful mi je bilo lušno, kako se upiha noter, se pravi reciklira že uporabljen papir, napiha kot izolacija v prekate in ja. No tako, kar se pa notranjosti tiče, se pa seveda parket izbrala, pa tako prijetne materiale tiste, pri katerih veš, da boš rad v njihovi bližini. Izpostavil si že prezračevanje kot nekaj zelo nujnega ja. V hiši. So še kakršnikoli drugi elementi, ki bi jih izpostavil kot nujne in pa na drugi strani, katere so tiste stvari v hiši, ki se ti zdijo, da nekateri ljudje enostavno preveč pozornosti posvečajo, pa res ni treba? No, za druge ljudi niti ne vem, ne, ker ne spremljam to, čemu se posvečajo. Vse te zadevce, kot je dovolj izolacije, velike steklene površine, da je dovolj svetlo, da ni toplotnih mostov, že sam iz energetskega vidika vse te stvari, a ne? Kaj šele iz vidika udobja. No, to je tista stvar, ne? Ki jo pa ne moreš tudi ekonomsko zmeriti. Vidik udobja, ko ste me spraševali, ne? Koliko je dražja. To, ko se ti lahko postaviš ob dobro okno, pa sloniš ob njemu po zimi, ko je zunaj -5, -10, pa ti je prijetno, pa te nikjer ne piha, nikjer ne zebe, nobenega sevanja, mraza od nikoder ob stenah, to je neprecenljivo, to se tudi ne da ovrednotati, koliko tisoč si pripravljen za netakšno gradno namen. Ampak tako, kot sem rekel, zdaj to sploh ni več nobena dilema, a zdaj se nobeno odloča, bo dal 5 cm, a se mu splača 7-10, ne tako kot včasih. No, to so se včasih ljudje prav, pa niso znali zračunati, niso bili finančniki, da bi točno znal ne, on zračunati, kdaj se mu bo povrnila investicija, koliko večje, če da 10 namest 5. Noč. Vedeli so, da se govori po gostilnah ali pa kjerkoli, da 10 se nasplača dati in so dali 5 cm. Zdaj teh dilem več ni, če je že standard tak, dost podoben, ne moji gradni, sem vesel, tako da se ne rabijo več ljudje s tem ukvarjati koliko centimetrov dati. Vse te detajli, na katere smo razmišljali, še vedno so aktualni, to so vse smernice varčne in udobne gradnje, na vse te stvari, na katere smo že takrat pomislili. Lahko poveš še kaj o čist konkretnih praktičnih izkušnjah z bivanjem v hiši? Nje ste zdaj 13 let. Kaj se je spremenilo na boljše, kaj na slabše? Bi danes mogoče naredil kaj drugače, kot si takrat se odločil? Ko me sprašujejo, kako se hiša obnaša, ne, moram razočarano povedati, da se nič ne obnaša, da je točno taka, kot je bila. Mal je parket popraskan, sploh zdaj zaradi našega štirinožnega kolega, ki ga imamo zadnje 2,5 leta. Ampak nas nič ne briga, bomo že enkrat čez 20 let malo pobrusili, pa poolili, spet super bo. Čez 20 let? Ja, lej. Pravijo, da bi naj parket brusil in olil vsako leto? Ja, naš je toliko hvaležen. Ne, olil ne, jaz sem ga 7-8 let nazaj, ampak zdaj bom spet počas malo investiral v eno kantico,
pa šel na kolena, pa malo mazal, kako je dober. Kako lepo, no? Tako da, ko mi čakam, mogoče mi že leta s to naredil. Smo pa pobarvali, prepleskali spodnji del prvič po 12 letih. Lansko leto, letos pa bomo še zgorni sobice, otroške, pa tako da bo čudovito, ta male dve sta že zbrale barve, tako da super se bomo imeli. To je bil lani, ko smo skupaj pleskali, ne? To je bilo beli sten, ali kako se reče, to je bilo čudovito, en teden smo se imeli noro dober. Tako da lepi skupni trenutki, še boljška na morju skor, da ne, en teden, no? Smo bili res skupaj packali, se lepo imeli, delali, čudovito. No? Tako da nič, hiša se ne obnaša nikakor, zato ker tam je, taka kot je bila, malo se je pozna, kaj, kakšna stvar smo tudi kiksenli, pol naknadno par carportu, par lopici, ko sem naknadno urejal okolico, sem mogoče nekje s tlakovanjem, ne, zunani tlakovci, prišel malo preblizu, pa zdaj malo šprica, tako da mu čez tako se malo hecam, da po 15 letih... Se pravi, tlakov so ne blizu hiše? Ne, blizu. Preblizu od spodaj na vzgor smo dali stebričkom lesenima, ne, in pa doskrat malo šprica, prav nekih napuščal prav dost ni, tako da bomo po 15 letih mogoče mogli spodnih 30 cm treh stebričkov zamenjati, malo podpuntali, novega noter dal, ali pa kitazga si predstavljam. Nič, same zabavne stvari. To, kar mi je všeč, tako lesena fasada, macesnova, bi si želel, da mi je še prej ratala siva, črna. Ne, mi je všeč tista pepelna, ta črna barva, ko je mokra. Tako da, ampak ni. Moj macesen, tist, kar je pod napuščom, je še zmer tako prečudovit, tako oljna, da deluje. No, tist, kar pa šprica gor direktno voda, pa tako direktno sveti sonce, je pa že malo bolj tak, kot si ga je želim, da se vidi, da je str, da je malo obrabljen, pa tako. Super, no? More biti tudi vidno, da se živi v hiši, da malo propada, da je treba sem pa tja kaj obnoviti. Ampak vse, kar je konstrukcijskega, kar je tako narejeno po projektih je pa čudovito, ne čutimo nič staranja. Mitja, za objektivn komentar te prosim, imate lesena okna, ljudi je zelo strah, da bodo morali okna po nekaj letih barvati. A ste kadarkoli barvali v teh 13 letih okna? No, takrat je ravno ratalo moderno kombinacija alu-les, ravno zaradi takih strahov verjetno, da jo je treba vzdrževati, tako da jaz sem tudi zbral takrat alu-les, zunaj aluminij, tako da... Okna so kod nova. To je rešeno. Tako da to je rešeno. Kod nova, itak hiša je vrhunsko tehnološko zasnovana, tako da nikjer ni nobenih vlak v stenah, nikjer ne zamaka, tako da kod nova okna po 15 letih, tako da čudovito. Moram pa malo večkrat rajš špricant kakšno kapljico olja, ker to se mi tudi včasih ne da, pa leta in leta napodmažem, ampak se nikjer ne čuti, nikjer ne pozna, nikjer ne škripa. Čudovito, no? Ful dobro. Razen, zdaj jih je pa pes malo spraskal spodaj, v spodnem delu, malo skrempelčki, ki hoče, kakšen ga mačka zunaj vidi, pa začne praskati, lukno hoče narest spodaj. Tako da, čez par let bomo tudi tis malo pobrusili, pa malo pobarvali, tako super bo, no. Rad imam les, rad vidim, da se tudi malo obrabi, se je naraven material, rad vidim, da se ga malo pobrusi, kaj po oli, namaže, super. Mitja, bi še karkoli dodal v povezavi z gradnjo s tvojimi izkušnjami ali pa morda kakšno hecno anekdoto? No, sama gradnja je bilo meni en čudovit projekt, tako kot sem rekel, tudi v proizvodne gledati, kako kaj gre. Pogledal sem svoje stopnišče, pri Jezersko gor, ko je bilo še v proizvodni, tle sem bil pri vas, pri Lumarju doskrata, ne? Tako da čudovito, no? Pa ko potem pride tista velika dvigalka, pa prvo steno nese gor na ploščo, ojoj, kako lepo, no? Tako da, ne vem, jaz takrat zgleda, sem že moderna generacija, ne, graditeljev, ko sploh nisem razmišljal o tem, a je to inferiorna, a je manj vredna gradnja montažna. Jaz se o tem nisem sprašal, mene je bilo to čudovito. Ne. Šele pol sem zvedel, ko me sprašuje ljudje, da eni sploh starejši graditelji bolj cenijo, da bi zidakov nujno naredila, ne, tako da ne zaupajo taki gradnje. Jaz s tem teh pomislekov nikoli nisem imel. Tako da čudovita izkušnja. Mitja, hvala lepa za vse tele tvoje izkušnje, za tele tvoje komentarje. Naredim en kratek povzetek tega, kar si povedal. Povsem na začetku smo govorili o gimnastiki in o tvoji poti in kot prve misli, asociacije na gimnastiko si omenil žulje, bolečine in krvave roke. Je pa danes Mitja predsednik kluba tim, ki ga imata skupaj.
svojo ženo oziroma partnerko Mojco in v katerem izvajajo ritmično in ostalo rekreativno gimnastiko, kot si povedal. Ja, ali pa telovadbo. Telovadbo. Sicer pa, kar se tiče hiše, je Mitja izpostavil prezračevalni sistem kot tisto zelo pomembno stvar, torej rekuperacijo, v kateri vidi najvišjo stopnjo udobja bivanja in tudi kot nujen del hiše. Problemov z rekuperacijo je omenil, da nima in jih tudi nikoli ni imel, kvečemu so se morali navaditi na suh zrak, da pri snovanju hiše ni delal računov. Kdaj se bo investicija povrnila, je pa vse premislil z okoljskega vidika in tudi vidika, da bo hiša v tistem trenutku, torej leta 2008, ko so gradili, najbolj energijsko varčna. Kaj je spostavil Mitja kot nujno v hiši? Odličen zrak, dovolj svetlobe in pa odlična izolacija, da se bo ob steni počutil dobro tudi. Ali pa obokno. Obokno ali celo. Pa obokno. Ja, kar je najverjetno. Ja, drži, naprimer, ena zanimiva stvar, kaj je največja razlika pri oknih z dvoslojno ali pa troslojno zasteklitvijo, ne toliko, koliko prišparamo, ampak kako se počutimo ob samem Tako, steklu. Se na jug, ne, bi včasih bilo bolj, da je dvoslojno, ko sonce sveti, ko pa ne, pa bolj, da imaš troslojno. Ja, tudi to drži. Po drugi strani pa spet, če preveč sveti, bo troslojna zaščita, troslojno steklo spet bolj izolativno. In pa omenil si, da je hiša po 13 letih skoraj kot nova, razen seveda normalnih sprememb pri materialih, ki so naravni in se naravno spreminjajo. Toliko torej v en povzetek pogovora, sledi pa stalno vprašanje gostu. Mitja, a poznaš tole standardno vprašanje? A ne. No, glasi se, kaj je v tvojem domu, kjer živiš, nekaj zares posebnega oziroma kaj je tebi v tvoji hiši najljubše? No, to se kar spreminja. Zdaj, Mojca je v korona času razobesla teh mojih dve svetovni pa štiri evropske kolajne v središču hiše, se pravi tam, kjer imamo kotiček hi-fi, televizija, ne kauč, tako da non-stop gledam tiste kolajne. Vsako jutro se z nasmeškom zbudim zred svoje odlične športne kariere, se pravi šport mi je resnično polepšal življenje, tako da un kotiček v povezavi s tem, da imam tam dobro muziko, pa da skupaj z družinico, s svojima hčerkama, radi tudi pogledamo kakšno oddajo, kakšno serijo oziroma kakšen filmček. Rečemo, včer smo Masterchefa do 10 zvečer gledali, čeprav sta mogla danes v šolo, no, tako da se razvajamo v tem kotičku. Zdaj, v prvih letih je bil moj, še posebej pred otročke, je bil moj glavni kotiček korilenca, kjer sem spremljal vse kilovatne ure. O tem bi lahko pol ure se samo pogovarjali, koliko moja hiška porabi. V turobnem dnevu, nič stopinskem, brez sonca, rabi 1000 vatov ta hiška rabi. Ne? Tako ogrevalne ogrevanje. Ko je pa sonce, pa teh 25, od 20 do 25 kilovatnih ur skozi južne površine steklene pade noter sončka, tako da na sončen, nič stopinski dan pa ne rabim prav nač ogrevanje. Jaz imam to toliko naštudirano, ne? Tako da čudovito, o tem bi lahko evo še pol ure govoril. No, zadnja leta z očetom precej šraufava mojega starega Mercedesa, tako da mi je lušen kotiček tudi v kleti, kjer imamo vso orodje, rezervne dele, tako da lušno, no? Vse pa spreminja, ne? Tako kot sem rekel. Ko si mlajši je tudi spalenca, ne? Pomembna. Sej še vedno, če dalje, bolj mogoče res. Je pa vedno tako, ne, da ko se pa iz nekje, kjer se imamo, ko gremo na lepše, se temu reče, ko se vrnemo domov, pa vedno ugotovimo, da je doma pa še lepše. S tem bi zaključil. Mašina, takega odgovora pa še nismo imeli. Medalj z evropskih in svetovnih prvenstev še ni bilo omenjenih, ne? Ne. Ne vem, če jih je še kdo imel. A smo imeli gosta, ki bi lahko imel medalje iz svetovnih ali pa evropskih prvenstev? Ne. Je pa res, da imam tudi, rečemo, po koncu športne kariere so mi športni kolegi nek tak portretek dali umetniško naresta. Ne? Tis pa kar nekako Mojca nadovoli, da bi kjerkoli v hiši imel izpostavljeno. Ne? Prav, da kaj, v spalenco, da si dam, da se zbudim pa sebe gledam. Tako da tista je pa še nekaj pospravljena slika. No? Tako da kolajne mi je pa sama obesla na steno. Je pa rekla, to je pa nespremljivo, da jih imaš v kleti vržene nekam v enem pokalu. To pa je res. Ja. To pa rečemo, jaz sem imel enkrat tudi odpegana, ko smo imeli eno predstavitev kolajn, sem jih odpegana leta in leta, sploh ne vedel, da jih imam jaz njegove kolajne. In on ne vedel, da jih imam jaz. On bi jih za vekoma izgubil, tako se obnašamo do teh kolajn. Sej,
Se ti noben teh titul ne more vzeti, ne tiste kolajne, te pa skoraj vse lihke so, tako da Mojca rekla, da je to nesprejemljivo, da se ne smejo rjaveti v kleti, ampak da jih mora izpostaviti. Čeprav jaz narabim tega, da jih izpostavljam. Se ti, ki pride v mojo hiško, večinoma vsi vejo, ne da sem bil priden pa uspešen. Veš pa, kje imaš shranjene ostale priznanje in medalje z manj pomembnih tekem? Tako, tako, ja. Vse vem, v kleti na enih poličkah, tako razpostavljeno, ne. Se pravi, ni lih prestižno okolje za njih, sam še zmer boljško, da bi jih imel v eni škatli. No. Se pred tem, ko sem bil še v Ljubljani, pa to mama imela vse v enih škatlah, je čuvala, da takrat, če bom šel kdaj na svoje, da si bom lahko sam to opremil. Ampak meni prav dost zanima, no, tako da. Se do športnikov je takih, da pol ne obešen, ne vem kam, na stene svojih dosežkov. No. Tako da tudi to, kar imam, je lično, dvakratni evropski, štirikratni, dvakratni svetovni, štirikratni evropski, to je vse, kar imam izpostavljeno, ne več. No, zanimivo. Pa sem mislil, da je temu drugače. Mitja, zadnji del podcasta Hiša se imenuje Hišarija. Gre za poseben del, namenjen, povezan z gostom, gre za izziv. Vsakič je malenkost drugačen. Tokrat smo za izziv, za pomoč pri izzivu poklicali, povprašali tvojega stanovskega kolega Gregorja Saksido. Izvedeli smo, da si navdušenec na rock glasbo 70-ih let, predvsem 70-ih let. A to drži? Ja, ja. 70-ta, 60-ta, jazz, blues, kasneje tudi 80-ta, a ne, sej. Ampak precej psihadelična leta, blues, se pravi 60, 70, predvsem, ne? 60, 70. In da si me da dober poznavalec. Ja, dober, dober. Mislim, dovolj dober. Morda bo potem tale izziv prelahek, pa bomo videli. Da vidimo. Čeprav, če je Gregor, ne, ki je imel prste vmes, bo sigurno tako dal, da jaz ne bom mogel videti. Ne, to zato, pa ni dal. Ta klump. To pa ni dal, sva potem zbor sem sama izbrala. Aha. Slišal boš 5 komadov okay. In tvoja naloga bo, da boš povedal, kdo je izvajalec in za katero skladbo gre. Pa začeli bomo z enostavno, potem pa gremo morda na malenko stežje, morda pa ne bo namena. Ja. Ok, torej prvi. To so Pink Floydi, Wish You Were Here, album, ampak tudi komata, ne? Si že povedal, ja, tudi komata je Wish You Were Here. Amo celo ga poslušali? Ne bomo, ne bomo. Si bomo potem zavrteli. Ok, ta je bila torej preenostavna. Wish You Were Here od Pink Floydov. Gremo na naslednji komad, pa poslušajmo. To so pa Deep Purple. To Child si... in Time. Ja, res je. Tega pa moramo do konca, ne? Celih 9 minut. Morda bi bilo potrebno iti samo naprej. Najbolj smešno je, ko na radijskih hišah doskrat uvodne dele zavrtijo, pa kaj rata najboljši, pa tako stišajo, pa ugasnejo. Ja. In potem nikoli ne pridemo, na primer, do tehle delov. Tako, tako. Tega dela ni nikoli. To jaz sem toliko jezen pola, ne? Prav, morim. In kako se zaključi ta komad na radijskih postajah takole? In to pred najboljšim solom. Yeah. Torej, res je, ok, še ena enostavna Deep Purple Child in Time. Gremo na naslednji komad, torej tretji. Led Zeppelin. Res je? Naslov je pa malenkost. Kašmir, Kašmir. Kašmir, drži. Je pa iz katerega Kašmir filma? Riff. A se spomniš, Boris, ti iz katerega filma je to? A je naslov albuma tudi ta, ne? Ne. Mislim, da je bil tole soundtrack od Godzile. Ali pa ali v Terminatorju mogoče kaj takšnega? Ne vem, mislim, da je od Godzile. Ampak veliko ljudi ga pozna iz filmov, ne pa toliko, da so to Led Zeppelini. Ok, preenostavno, preenostavno. Gremo potem na naslednjo. Četrta. Neil Young, the best. To pa še moja dve punčki radi gledata ta spot, kako se on lepo zavihti. Ja? Ne, v takem valčku lepo. Okay. Čudovito, nora. Naslov? Harvest, ne, Moon, kaj že? Harvest Moon vredno, ne? Harvest Moon? Nora, poezija. Rad poslušaš Neil Younga? Nora, en mojih najbolj, ja? Najbolj prijetnih, no. Uh-huh. Kitarist, odličen, dovolj agresije noter v svojih, ne, komadih, dovolj romantičen, nežen, super. Bravo. Ok, torej... A si ti vedel, da bo to tak lahek izziv?
Glede na to, da je Grego rekel, da je poznavalec, sem si mislil, da bo lahko nek izziv. Pa ne poznam, veš, tistih 70, 80, pol kasnejših, pa tis bi pa kar zmrzno, čeprav so kakšni tako res, ne, legendarni, pa ne bi pol vedel, tis bi bilo malo sram. Ampak... No, potem pa še ja. Peta. Evo, peta pa, da vidimo, če bo še peta šla. Stili den? Ne. Razen, če je, če se pevec tako imenuje, ampak ne. Band je? Pol je pa Gary Moore na kitari. Thin Lizzy ja. Je band. Ja. Thin Lizzy, ja. Don't believe a word. Okay. To, okay, Gary Moore na kitari. Saj ena pa ni šla, no. Čisto celoti. Super, super. Vseeno, odlično si upravil tale izziv. Mitja, povej, hvala. Kateri pa je tvoj najljubši band iz tega obdobja? Ali pa... No, to je težko. To bi bila res, kada bi se mogel odločiti, a imam rajš Gajo Lasja, tako da tle pa ne bi. Ampak tako, ko sem rekel, v smeri Neil Younga, Fleetwood Maca, pa tako, no. Okay. Super. No. Se pravi, si Neil Younga največ poslušal? Ja, pa se je odvisno od obdobja, ne? Tako, koliko si... Odvisno. Ker sem bil mlajši, niti ne, ne? Smo imeli rajš Dorse, pa tako naprej, ne? Aha. Pa se stvari spreminjajo. Zadnje čase tudi jazz, čudovito, ful rad poslušam, tako noro. Uživam, napolno. Super. Ja. Še posebej, ko Gregor Saksida pride k meni, pa ima v moški večer, rečemo, ka ni punc doma, da lahko res nažigava muska, tako da čudovito. A, vrnemo izziv Gregorju, imaš kak izziv za Gregorja? Se bom spomnil. Ok, ja. Dogovorjeno ga kasneje poveš, pa mu ga potem no. Postavimo. Hvala, Mitja. Hvala vam, čudovito je bilo. Tako, to je bilo vse za danes. Hvala vsem, ki ste bili z nami v 30. epizodi podcasta Hiša do konca. Oglasite se nam preko elektronske pošte hisa@m-ore.si. Vabljeni pa ste zopet v našo družbo čez 2 tedna. Do takrat pa vse dobro in srečno v vaši hiši.